Na današnjem odprtju novega športnega parka Kipe, kot smo ga poimenovali. Med nami posebej pozdravljam županjo Jasno Gabrič, podžupana Tadeja Špitalerja in njune sodelavce, direktorja Zavoda za šport, gospoda Edija Bravca, dobrodošli vsi, ki ste sodelovali pri postavitvi naprav. Med nami so tudi člani društva Bizbars. Pozdravljeni vsi, ki ste danes z nami in boste naprave tudi uporabljali. Danes so z nami učenke in učenci osnovne šole Trbovlje, ki se nam bodo na začetku predstavili z borovskim petjem in sicer s pesmijo Pika nogavička. Če si moj prijatelj, če si pika nogavička, pike imam na nosu, a nogavičke na nogah. Donki mu ni para in moja bila čira čara, tu živim kar sama, dobrodošel mi je vsak. Hej, pika nogavička, čelo hop, čelo hej, čelo hop, sa, sa. Vsak dan si izmislim nekaj čisto novega. Hej, pika nogavička, pa razim, čira čaro se igra. Hej, jaz sem nogavička, pa ni ne uganiš krat. Jaz počnem kar hočem in ne počenjam, če sad nočem. Sama si določim, kako veselo se živi. Hej, jaz sem ona bička, vsak dan si izmislim nekaj čisto novega. Hej, jaz sem ona bička, čiro čaro se igra. Hej, jaz sem ona bička, mali ne uganiš krat. Hvala lepa. Občina Trbovlje se je v letošnjem letu s projektom Fitness na prostem Kipe uspešno prijavila na javni razpis Fundacije za šport ter prejela 6.900 evrov. Skupna vrednost projekta pa je 16.900 evrov. Nameščena je kombinacija naprav za zunanjo aerobno vadbo in klasičnih lesenih trim vadbenih elementov. Kot vemo, ima gibanje pomembno vlogo v naših življenjih in je za naše zdravje ter kvaliteto vsakdanjega življenja izjemnega pomena. V zadnjih letih se vse več prostočasnih in športnih aktivnosti seli na prosto. In v naši občini je bilo veliko pobud v smeri ureditve površin tu na Kipah, ki so zelo primerne za rekreacijo in jih občani že sedaj veliko uporabljajo. Od tu se ponuja lep razgled na mesto, samo območje pa je dobro dostopno tako peš kot s kolesom ali avtomobilom. Županja, odprtje športnega parka vas zagotovo izredno veseli, zato vas prosim za nekaj besed. Lep pozdrav vsem zbranim, spoštovani obiskovalci in obiskovalke, predvsem tudi naši najmlajši z mentorico na čelu, tudi direktor Zavoda za šport je z nami in pa ostali moji sodelavci, torej lepo pozdravljeni v mojem imenu, tudi v imenu podžupana. Skratka, veseli smo, da danes stojimo tukaj. Zakaj? Sami veste, da se leta in leta in leta in leta pogovarjamo o tem, da dejmo nekaj narediti na teh Kipah. Ne? Zakaj ni tega, zakaj se nič ne dogaja, zakaj nismo kaj postavili, zakaj tukaj ne naredimo nekega parka in tako naprej. Naj povem, da idejne zasnove, ker stojimo pravzaprav na rudniški zemlji, na celotnih teh površinah, ideje za ta projekt, ki smo ga v bistvu so ga poimenovali delovno kot Ojstro, projekt Ojstro, so bile narejene že pred leti. Mi smo jih lepo razstavili po občini, na takih panojih in takrat je bilo cel kup nekih idej, ki so bile že nekoliko arhitekturno obdelane. Ker bi seveda ta projekt zahteval veliko, veliko denarnih sredstev, govorimo o parih milijonih evrov. In zaradi vsega dogajanja, tako na rudniški strani, pa pri nas, glede financiranja, so stvari malce zastale. Potem pa smo nekako razmišljali, pa vendarle, da bi bilo pametno nekje pa začeti. Če človek ne začne, potem tudi ne moramo si obetati nekih velikih zadev. In glede na to, da je imela
Športna unija letos zopet kar nekaj razpisov, smo med drugim poleg ostalih dveh prijavili tudi Športni park Kipe. Tako smo ga poimenovali in naj bo to danes začetek tistega in vseh tistih projektov, ki so bili že nekako osnovani, da bodo zaživeli, da bodo v prihodnjih letih počasi realizirani. Pa če bomo tokrat začeli s tem športnim parkom, upam, da bomo v poznejših letih nadaljevali tudi še proti Hrastnikov. Namreč to je projekt, če govorimo zdaj o tem projektu oživitve teh rudniških površin, katerega se lotevamo skupaj z občino Hrastnik. Rudnik pravi, da ima veliko načrtov do 2018, tudi v sklopu sanacije teh površin. Tako da tudi jaz upam, da danes ne stojimo ne prvič, ne zadnjič pri otvoritvi takšnih zadev, kot je tudi današnji športni park. Upam, da vam bo dobro služil. Bi se pa rada ob tej priložnosti zahvalila tudi mojim sodelavcem in jih bom poimenovala, ker so danes z menoj tukaj, ki so vsak po svoji moči prispevali en delček k temu od začetka, ko smo na razpis prijavili, do koordinacije, zrisa, ki je bi najkaj stalo, do postavitve in ureditve, kar se tiče razsvetljave, video nadzora in tako naprej. Zato hvala Branko Krevel, Kristjan Dolinšek, Mateja Cemplin-Tahirovič, Miša Kadunc in pa Jan Barič. Vi ste tisti, ki ste na tem bdeli in zadevo pripeljali do tega konca, kjer je danes. Upam, da boste uživali v tem. Žal ga otvarjamo tik pred veselim decembrom. Boste rekli, kako bomo pa zdaj po zimi tukaj telovadili, ne? Je nič ne de, se bomo po zimi malce spočili, pa nadaljevali na spomlad. Namreč žal nam je malce zagodlo pri dobavitelju. Transport ni bil takšen, kot bi mogel biti, ker smo res upali, da bomo to otvarjali že konec septembra. Ampak važno je, da smo danes tukaj, da smo to novo pridobitev vendarle dobili in jo bomo z veseljem uporabljali, verjamem, da tudi v vseh toplih mesecih, ki bodo še sledila v vseh letih. Lepo uporabljate, skrbite za te naprave, mi se bomo pa trudili, da projekt ne bo obstal na tej točki, ampak da se bo širil še na vse ostale dele, ki smo si jih nekako začrtali že pred leti. Hvala, ker ste prišli in hvala predvsem tudi vam, ki ste nam danes popestrili to popoldne in verjamem, da ne zadnjič. Lepo se imejte in še enkrat hvala. Srečno! Območju, ki so ga občani že lepo posvojili, torej občina Trbovlje želi dati neko novo vsebino, ter ga urediti v zbirališče tekačev, kolesarjev, sprehajalcev, ki bodo lahko uživali v večnamenskem prostoru in s tem kvalitetno preživljali svoj prosti čas. Nedvomno bodo svoj čas tu preživljali tudi učenke in učenci osnovne šole Trbovlje, ki so nam danes pripravili tudi recitaciji, in sicer Hura otroci in vse se giblje. Izvolite. Hura, otroci! Kdo hoče biti lep, naj telovadi, naj giba se in se vrti. Ob takih spretnostih zaokroži kri, zbistri se misel in veselje se rodi. Zato le hitro teci, čez ovire in potoke, splezaj, se opovračaj, poskakuj. Vse se giblje, kar je živo, naj bo polžek ali lama, poš počasi po cislini, lama pa je v Andih dama. Vse se giblje, kar je živo, skarabej svoj svet obrača, lastovica pa spomladi iz Afrike domov se vrača. Vse se giblje, kar je živo, drobni rakci samotari, orke, morske roparice, sini, kiti, velikani. Vse se giblje, kar je živo, po planinah črne kavke, gamsi svisci, kozorogi, pa plezavci in plezavke. Vse se giblje, kar je živo, čisti se in telo vadi, da ozdravi zdravo čilo, v srcu vsi so srečni zdravi. Hvala lepa. Sedaj pa mi dovolite, da povabim županjo Jasno Gabrič, podžupana Tadeja Špitalerja in vodjo projekta na občini Kristjana Dolinška, da s prerezom traku slovesno odprejo novi športni park Kipe. Bravo.
Zdaj, ko je naš park tudi uradno odprt, pa prosim Klemna Čančarja, člana društva Biz Bars, da nam na posameznih napravah prikaže, kako se izvajajo vaje. Zato prosim za malo pozornosti. Aha, Klemen je že tam. Vajo izvedemo tako, da se z rokama primemo ročaja in ga obračamo v eno smer. Okrepi mišice rok in izboljša gibljivost ramenskega stekla. Vajo izvedemo tako, da se z rokama primemo ročaja na vrtljivem kolesu naprave in ga obračamo v eno smer. Noge zatakne za pedala, ter roke prekriža z glavo. S pomočjo trebušnih mišic se sedemo in na to počasi ležemo nazaj. Vajo večkrat ponovimo. Na elimpičem trenažerju povečamo gibljivost zgornjih in spodnjih udov ter sklepov. Z obema nogama stopimo na pedala, se z rokami primemo na ročaje in izmenično potiskamo roke in noge naprej in nazaj. Vaja se izvaja tako, da z obema nogama stopimo na stopalko, se z rokama primemo za ročaja in s spodnjim delom telesa zanikamo levo in desno. Ves čas vadbe se moramo trdno držati za ročaja. Z vajo povečamo gibljivost mišic ramen in medenice, koordinacijo celotnega telesa, ravnotežje in aerobno kapaciteto telesa. Zdaj se selimo na tri postaje. Naslednja postaja je bradlja, s katero ojačamo triceps in prsa. Opa! Se izvajajo vaje na obročih na vrveh. Lahko se dvigujemo oziroma gugamo. Postaje za dvigovanje. Orodje omogoča dvigovanje na treh višinah, ki se določijo glede na starost in višino uporabnika. Vajo na orodju, ki je namenjeno krepitvi mišic rok in prsnega koša, to pa dosežemo z dvigovanjem hlodov, ki so na dveh različnih višinah. Povem še malo več o Klemnu Čančarju. Klemen je član trboveljskega društva Biz Bars, ki promoviran izvaja tako imenovano ulično vadbo Street Workout. Sicer pa trenira že od leta 2013. Dnevno namenja treningu kar 2-4 ure in trenira vsak dan tedno. 2 ure namenja Street Workoutu in po 2-5 ali več fitnessu. Hvala lepa, Klemen. Upam, da ste si zapomnili in da boste poskusili tudi sami. Ob koncu pa naj vas še enkrat povabimo k poslušanju naših pevcev iz osnovne šole Trbovlje. Zapeli nam bodo pesmi Spalni vlak in Čokolada.
Ne smemo pozabiti tudi na okrepčilo, kamor vas vse skupaj lepo vabimo. Ob tem se zahvaljujemo Društvu kmečkih žena in deklet Trbovlje ter restauraciji El. Srečno! Naročite potovanje v najlepše zlate sanje. Agencija Brša pot vas popelje zdaj o to. Stalnim vlakom, šmehkim korakom, pozdrav za spalnim prometnim znakom. Spalnim vlakom, šmehkim korakom, pozdrav za spalnim prometnim znakom. Naročite sladki čaj, povejte nam kako se kaj. Vzemite klače sadni, pojte sveta nenavadni. Spalnim vlakom, šmehkim korakom, pozdrav za spalnim prometnim znakom. Spalnim vlakom, šmehkim korakom, pozdrav za spalnim prometnim znakom. Ko si jo kupiš, od sreče zažariš. Ko jo odpiraš, tako se stopiš. Ko vanjo ugrizneš, v nebo poletiš. Čokolada, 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 imej me rada. Čokolada, čokolada, tako te radi imam, da bi se stal se celi dan. Ko se umažeš, domov odhitiš, ko se umiješ, od vina vdišiš, ko vino sanjaš, od nje spet znoriš, ko zjutraj vstaneš, si znova je želiš. Čokolada, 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 imej me rada. Čokolada, čokolada, tako te rad imam, da bi sakal se celi dan. Hvala lepa, otroci, zdaj pa nikar ne pobegnite, ker tamle smo vam pripravili v zahvalo čokolado.